Ženske smo nabiralke, moški so lovci, osredotočeni, fokusirani, medtem ko ženska je njena pozornost razpršena. Tako je tudi v komunikaciji. Ženske zato, da bi našle rešitev, govorimo, moški pa takrat, ko povejo, to že je rešitev. Kako pa mi to komuniciramo? Čudno vse skupaj, ena taka mineštra nastane. Kaj več nam bo zaupala Tjaša iz Angelskega dotika, kako torej komunicirati in na kakšen način naj bi potekala komunikacija med moškim in ženskom, zato da bi bilo tudi partnerstvo bolj harmonično. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Živjo. Iščemo torej jasnost, ne? Ja. V komunikaciji med moškim in žensko je zares pomembno prvo to, da se sploh pogovarjamo. Zato, ker velikokrat v odnosu ženska, kakor si rekla, ne samo govori, moški je pa tisti, ki samo sprejema, ampak na pol poti, ko si ti govorila, te on že odklopil, ker je že izgubil rdečo nit svojega govorjenja. Tako da v bistvu prvi nasvet, ki bi ga dala vsem gledalkam, ko komunicirajo z moškimi, da ne bodo jasne. Jasnost pomeni v bistvu to, da sama pri sebi najprej ugotovi, kaj je tisto, kar bi ona v resnici sploh rada sporočila. In ko je njej jasno, kaj želi sporočati, potem ne gre to sporočiti svojemu partnerju. Zato, ker velikokrat ženske nimamo jasnosti, predno se začnemo izražati in potem se izražamo in nakladamo in v bistvu njemu ne prenesemo zares sporočila, ki bi ga želele. In potem smo vse jezne, zakaj on tega ne razume. Tako da v bistvu prva jasnost, ki jo moramo mi osvojiti, je same sabo, da mi ugotovimo, kaj nas moti, kaj nam je všeč, kaj bi rade spremenile, kaj bi v resnici sploh rade sporočile. In da potem, ko imamo pri sebi to jasnost naprej sporočimo na jasen način. Se pravi, da ne nakladaš, lahko poveš zgodbo, ampak ne bo zgodba iz tebe. Se pravi, zame je tako, ne takrat, ko ti to narediš, se jaz počutim tako, ampak zame je tako, ko se to zgodi. To je prva stvar. Druga stvar, ki je zelo pomembna, je ta, da ženske velikokrat rade kar predvidevamo. Nekaj se zgodi, recimo on zamudi iz službe in ti že kar predvidevaš, kaj se je zgodilo, da je on zamudil. In potem si misliš, ali pa ne, zamudi na zmenek in ti kar predvidevaš, da pa si že ni dosti želel tvoje družbe, recimo. Predvidevanje je zelo slabo za odnose, zato ker kadarkoli predvidevamo, ali moški ali ženska, nikoli ne ugotoviš, kaj je zares. Predvidevanje dejansko izhaja iz tvojih strahov, česa je tebe strah, česa ti v resnici ne želiš, pa upaš, da se to ni zgodilo, ampak nekako predvidevaš, mogoče se pa je. Tako da v bistvu drugi trik oziroma drugi korak za boljšo komunikacijo in boljše odnose je, da ne predvidevamo, ampak da preprosto vprašamo, zakaj pa si zamudil. Ali pa kaj pa se je zgodilo, da se je ta situacija tako razpletla. Se pravi, komunikacija z moškim na ta način, da se mu dejansko da priložnost, da on tebi pove, kaj se je zgodilo, brez da sama ustvariš neke zgodbe. Ker smo ženske, se mi zdi, smo krasne v sestavljanju zgodb, tako v komunikaciji z moškimi, kot v ustvarjanju njegovih zgodb. Kaj se je zgodilo, da je on tako odreagiral. To je druga stvar, se pravi, ne predvidevaj. Tretja stvar, ki je pa prav tako zelo pomembna, je pa ta, da velikokrat, kadar pride do recimo kakšnega spora v komunikaciji z moškim, ženska velikokrat pozabi na to, da je to moški, ki ga ima ona rada, in ga vidi kot svojega nasprotnika. In potem reče kaj tazga, kar njega zaboli, ali pa mi znamo, se mi zdi, že kar z enim pogledom, pa z enim dejanjem, da vedeti, kaj se dogaja. Tako da v bistvu velikokrat ženska moškega rani s svojim odzivom, ki je zelo hladen ali pa zelo na nek način nizek. Tako da zakaj mi sploh vstopimo v to? Zato, ker smo mi ranjene. In v bistvu je zelo pomembno, da takrat tudi, ko si jezna na svojega moškega, da se zavedaš, da je to moški, ki ga imaš ti rada. In da v bistvu probaš v njem videti moškega, v katerega si se ti zaljubila. In da se zavedaš, da ja, mogoče se glede te situacije prepirata, pa nimata iste slike glede posamezne situacije, ima vsak svojo zgodbo, ampak to še vedno ne pomeni, da je on tvoj nasprotnik. Vsi smo v istem čovnu, v isto smer veslamo, tudi če včasih vsak malo v drugo smer pogleda, kam bi pa zapeljal. Tako da v bistvu bi rekla, da je ta tretji korak zelo pomemben, zato ker ženske znamo biti zelo grobe, zelo težke v svojem izražanju in če ne bomo v bistvu mi mehke v komunikaciji, moški nas ne bo slišal, nas bo odklopil. Odlično. Se pravi, potem nič več pritoževanja, sploh me ne poslušaš, in vse te stvari. Ja,
Dolga in zanimiva je pot, pa vendar je cilj tako zelo vreden, da prebudimo to boginjo in zaživimo kot boginje. Vi dve imata z Anjo pravzaprav cel cikl dvomesečni za ženske, da se naučijo vseh teh veščin, da postanejo res take ta prave boginje. Konec meseca organizirava delavnico Zaživi kot boginja in povabim vse gledalke, da gredo na najno spletno stran angelskidotik.si in si ogledajo program te delavnice. Namen je pa ravno to, da se naučimo nazaj biti ženske. In ko smo mi v sebi ženske in delimo to žensko energijo v svet, so tudi moški ob nas moških. Moški, ne? To pa si v resnici vse želimo. Evo, še eno vprašanje imam. Pričakovanja. Ženska pričakovanja, sploh kar se tiče do moških. To je tudi, v angleščini obstaja, expectations are the happiness killers. Torej, da so uničevalci te sreče. Pričakovanja nas tudi lahko fajn nesejo, verjetno, ne? Ja, zaradi tega, ker pričakovanja izhajajo iz predvidevanja. Ti predvidevaš, da bo on deloval na tak način. Ti pričakuješ, da bo on deloval na tak način. Nasprotje pričakovanja je jasnost. Jasnost pomeni izraziti se, kako si ti želiš, kaj te veliko pomeni. In v bistvu, ko se izraziš, pričakovanja ne rabiš. Tako da ja, pričakovanja uničujejo zelo veliko zvez, jasnost, jasno izražanje ga pa v bistvu rešujejo zveze. Potem ni nič narobe, jaz sem svojemu rekla, par tednov zdaj sem mu rekla, glej, takole se zmeniva, prijatelj. Ko imam menstruacijo, takrat me ljubčkaš, objemaš, govoriš mi, koliko sem lepa, pa koliko me imaš rad. Ja, in si se jasno izrazila. Jasno sem povedala, kaj rabim takrat. In dela to? Ja, deluje. Super, gledalke. Jasnost, res je potrebno jasno izraziti. Zato, ker moški bi ogromno za nas naredili, samo oni ne berejo naših misli. Tudi, če bi si mi to želeli, zato jasno skomunicirati, kaj si želiš. Odlično. Najlepša hvala za vse te informacije, ki si jih posredovala. Verjamem, da lahko marsikatero zvezo ponesejo na en drug nivo oziroma še koga rešijo pred kakšnimi neprijetnimi ločitvami in podobno. Najlepša hvala. Takole na www.klepet.kavi.si najdete tudi danes zanimive take in drugačne informacije, članke, meditacije in še kaj bi lahko našteli. Prav tako tudi na angelskidotik.si, kjer pa lahko preverite tale program Zaživi kot boginja, kajti mi vse smo boginje, samo prebuditi in zbuditi jo moramo, pa ne govorimo o temu egoističnemu, ampak o temu, da dajemo življenje in da je v nas tista ta prava iskra. Naj vam bo svet lep. Hvala ti.